Pozdravljeni, danes bom govorila o potrošniku in regratu. Navadna plevel, ki raste okoli vrta in bomo videli, kakšno moč ima. No, potrošnik, ljudje mu reče tudi plavi regrat. Take lepe modre, svetlo modre cvetove. Čaj iz potrošnika je zdravilo za jetrne bolezni in ledvice. Lahko naredimo tudi svež sok iz listov, cvetov in korenine, ki pospešuje izločanje in odvajanje žolča ter čisti kri. Proti krču žolčnika pijemo 2-krat dnevno potrošnikov čaj, ki naj vre 5 minut. V glavnem ful je dober res za želodec, črves in vsem ta prebavni sistem je. Potrošnik in proti zaprtju deluje, se pravi rahlo odvajalno, se zelo uporablja potrošnik. No, naprej imamo pa še regrat. Regrat je pa čudovit, uporabljamo vse listi, cvetove, korenine. Lahko se listi skuhajo, kot špinačo naredimo. Lahko damo v solato surovo, naprimer spomladi. Imamo v listih največ učinkovin. Potem same stebelce lahko žvečimo, lahko jih namočimo čez noč kot čaj in potem spijemo surovo. Ne? Lahko cvetke malo prepražimo in pojemo. Lahko zmrznemo korenine. Lahko jih posušimo korenine ter damo v čaj. Regrat ima neverjetne hranilne učinke. Ima polne vitaminov, mineralov, antioksidantov. Ena šalčka regrata vsebuje 112% dnevnega vnosa vitamina A in 535% vitamina K. Se pravi, K je pomemben za vsrkavanje hranilnih snovi. Regrat je res čudovita zadeva. Spomladi jemo v solati, to je prva zelenjava na vrtu, da ne kosimo vrt na 1 cm. Jaz to nadovoljim, pri nas doma imamo zato, da iščemo čim več teh zališč. Jaz sem tole prej tle, te cvetove sem nabrala, pa regrat, 5 listov regrata, pa še nekaj cvetov in sem dala v džuser, pa še en korenček in speljanje čudovito. Res solata, zelenjava na mesto podušimo je super kot priloga. Sploh ne rabimo to trgovino po zelenjavo, kajti vse imamo tik pred nosom, samo uporabiti moramo. Pa še veliko naredimo za naše telo. Redno uživajmo regrat, mislim res proti raku, mislim za jetra je čudovito, čisti. Cikorija je to čudežna, zelo dobra je. Oziroma tole je potrošnik. Pravimo cikorija, ne, tudi korenina. Stebelca, ne? Že Ajšič je rekel, da stebla lahko žvečimo. Lahko to 10 na dan in tale sokec, tale mleček je tist, ki ima grenkobo v sebi in te grenčine so zdravilne zelo. Hvala lepa, nasvidenje!